slovenskih podjetjih obstaja veliko dobrih praks in tisti, ki so jih želeli videti in jih tudi izmenjati, so prišli na to konferenco. Prvi dan so vsi navzoči od predavateljev do udeležencev ugotavljali, da je ključno za dobre prakse, za napredek podjetij, za boljšo konkurenčnost podjetij, prav odgovornost vodstva za spremembe in spodbude sodelavcev. Drugo je timsko delo, tretje osebna angažiranost vsakega zaposlenega. To se je še posebno pokazalo tudi na drugem dnevu, ko so na praktičnih delavnicah udeleženci razvijali timsko delo in seveda tudi lastno osebno odgovornost. Ponavadi, ko pomislim na inovativnost, bolj se gleda ta tehnične smisla, superprodukti, tehnologija, izboljševanje, zniževanje stroškov. V tem možnem pogledu seveda se zgodi inovacija. Ampak, če mi želimo inovirati na dolgi rok, kontinuirano, da bo to na dolgi rok prinašalo sredstva, ker potreba je živeti, ne vem, podjetje živi, cilj je, da živi, da se razvija. In treba pogledati v širšem kontekstu. In kar naenkrat vidimo, da inoviranje, inovacije lahko najdemo na vsakem področju. Tale del je zelo pomemben, ne? Ker mi prepoznamo, da neka potreba enega kupca za nas predstavlja potem nek izziv, ki ga zapišemo v opisu poslovne priložnosti, kjer ocenimo vse, kar nam ta, če se ga lotimo, lahko prinese v bodoče, ne? Ocenimo tudi rizike in se takrat odločimo, gremo, da gremo. Ne? Najdeti moramo nekaj, kjer smo suvereni. Suvereni. In stopiti pred ljudmi, pred ljudi, pred cel svet in reči, jaz sem pa tukaj najboljši. V tej navigaciji sem se pa jaz najdu in tukaj sem pa, lahko rečem, med najboljšimi na svetu. V najbolj razvitih tehnologijah smo začeli mi slediti samo tej puščici, ki je gor bila in v tisti borbi za prva mesta, za čim hitrejšo vožnjo, smo sledili samo elektroniki. Elektronika pa ne ve, a je tam pozim bil hudournik pa naredil 2 metra globoko lukno, a je se skala zvalila dol, pa je nekdo pač tam pustil in tako naprej. Zaradi tega se to dogaja. In smo šli z razvojem naprej in prišli na večinsko uporabo plonk cegelca. Vse to, vse ste v šoli tudi gaj, mi je kaj tazga, kaj ste plonkali, ne? In tukaj gor na tem razvoju, ko bi nekdo rekel, da smo šli pa nazaj, je tudi to je razvoj, iti korak nazaj, da priješ do nezanesljivosti. Tukaj gor pa vse piše, lejte, mi dobimo takole zvit roadbook, mi temu pravimo roadbook, takole zvečer recimo na briefingu za naslednji dan dobimo takole zvit, da ga potem vsak tekmoval, taj še mečken, to je ena dirka, ko sem jaz zmagal v Fejambali, zato sem jaz še tako zapakiran. In potem si vsak od tekmovalcev to po svoje pocakne. Trenutno smo zaključili s prvim sklopom, ker smo slišali 5 predstavitev najboljših praks v slovenskih podjetjih. Osebno lahko rečem, da so me predstavitve pozitivno presenetile. Nekako bi lahko ocenil, da se vidi, da se kriza končuje in da se podjetja namesto svojimi težavami spet ukvarjajo z razvojem in z projekti v prihodnosti. In vse predstavitve praktično so bile v tem smislu, kako naprej, kje bomo čez 5 let in od česa bomo živeli čez 10 let. Jaz sem sicer prvič na tovrstni konferenci, ampak lahko rečem, da sem presenečen, prijetno presenečen, ker nisem poznal dejstev, da v slovenskem prostoru obstajajo tako dobre prakse, tako kvalitetne prakse, ki se jim prikloni tudi svet. Spodbuditi timsko delo sodelujočih na konferenci in sicer na način, da znajo izpostaviti konkreten problem, za reševanje tega problema navdušiti svoje naključne sodelavce in v okviru omiza poiskati skupno rešitev, ki pa mora biti dosti konkretna, tako da je potem tudi uporabna v okoljih, s katera udeleženci konference prihajajo. Da
Danes vas s kolegom Gašparjem predstavlja 24-urni koncept, se pravi korporacijski startup, ki smo ga izpeljali v mesecu juniju. Pozvali smo celotno organizacijo v Danfosu, da prispeva ideje za prihodno rast poslovanja. Dogodek je bil zelo uspešen, v zelo kratkem času smo dobili zelo zanimive ideje, ki jih še zdaj spremljamo in obljubljajo v prihodnje nekaj novega za naše poslovanje. Vsak sodobni vodja v vitki organizaciji oziroma na splošno vsak vodja, kjerkoli, mora skrbeti najprej za svojo socialno avtoriteto, to pa pomeni, da mora biti na prvem mestu komunikacija do svojih zaposlenih in šele na to njegova strokovnost naj pride do izraza. Socialno avtoriteto pa gradi zelo različno, ker v današnjem času so vsaj tri generacije in vsaka generacija ima svoje vrednote in svoje prepričanja, katero mora čisto po vsakem posameznem sistemu voditi, s tem, da je treba upoštevati tudi, da je popolnoma vsak človek unikatno bitje, katerega mora na poseben način motivirati in zato je potrebno, da se vodje vsaj letno 60 ur usposabljajo in pridobivajo najnovejša znanja, ker za strokovnostjo in pa za starimi, za starelimi pogledi na vodenje sigurno ne bojo znali motivirati najmlajšo generacijo, ki zdaj le trenutno prihaja, to je Y generacija. Metoda TPM pomeni Total Productive Maintenance, oziroma celovito vzdrževanje proizvodnje. Po korakih TPM pa pomeni, da obstajajo tri koraki. Prvi osnovni korak, kjer nekako zgradimo ekipo, drugi korak, kjer seveda upeljamo metode in tretji korak, kjer sledimo svetovnim trendom glede najboljših rezultatov. Triprojektno vodenje je najenostavnejši ljudem pristopen način, kako projekte voditi. Recimo v podjetju je nek problem, recimo, bom rekel, treba dobiti dobavitelja, znižati odpadek ali pritegniti ljudi ali speljati projekt. A ne? In najenostavnejši način je, da pač pogledamo, kdo je vodja projekta, da pogledamo, kdo bo njegov sponzor ali mentor in potem te dva redno komunicirata in uporabljata en tak enostaven zapis, ki smo ga danes predstavili, pač definicija problema, kjer so vzroki, kakšni so cilji, kjer so aktivnosti, kako bomo do tja prišli. Tako da gre za en tak enostaven način zapisa in komuniciranja, ki zagotovi, da potem rezultate tudi dosežemo. Ne? Recimo, podjetje bo imelo 20 projektov sočasno, vsi ti projekti so sprintani, vsak na svojem listu, obesimo jih na zid, hitro naredimo enostaven pregled, ali projekti tečejo, kje se zatika, da lahko ukrepamo in podjetje potem z bistveno manj napora lahko več stvari zaključi in so uspešni. Konference se je udeležilo mogoče malo manj ljudi kot prejšnje leto, vendar vsi udeleženci, s katerim sem se pogovarjal, ocenjujejo, da je bila vsebinsko zelo bogata in da so kar nekaj odnesli iz konference in predvsem sporočilo to, delali bodo manj napak, če bo pa že kakšna, pa ne bo napačna. Letošnji dan najboljše prakse je bil zelo dobro izpeljan. Zelo sem ponosen na to, da smo skupaj z podjetjem Domel napravili predstavitev, kjer smo dokaj realno predstavili, kako se upeljuje ta metoda TPM. In ocenjujem, da so ljudje sprejeli to zelo pozitivno, da so videli, kaj so dobre stvari, kaj so slabe in seveda, da so razumeli nekako dobre korake. To, da je to današnji dan najboljše prakse, ni verjetno samo dan res te prakse, ampak tudi dan najboljših priložnosti, ker na tem kongresu je zbrano toliko ljudi, toliko izkušenih poslovnih mož in seveda gospe iz slovenskega prostora, da lahko najde marsikdo odgovor na svoje vprašanje, na svoje težave, ki mu pa včasih ne dajo spat in jaz verjamem, da bomo vsi udeleženci današnjega kongresa odšli domov bolj izpopolnjeni in z boljšimi idejami. Ja, tako kot vsako leto se udeležujemo te konference, tudi letošnje leto mislim, da je bila zelo uspešna, zelo zanimiv program. Predvsem všeč so mi bile te delavnice drugi dan, ne, ki so bile
tri delavnice, sploh prva in pa zadnja, kar se tiče projektov, kar se tiče te naše proizvodne. Videli smo tudi veliko dobrih praks, ki bomo z veseljem uporabili tudi v našem podjetju. Jaz sem prvič letos na tem dogodku, bilo mi je zelo všeč. Danes še malo bolj kot včeraj, ker je bilo malo bolj aktivno, no tudi včeraj je bilo sicer super. Vse mi je bilo všeč, no, od člankov do konference kot take, do od kavarne, tiste, ki smo včeraj imeli. Res je ena taka velika izmenjava znanj. Zelo, zelo mi je to manjkalo, jaz sem veliko pridobila. Zadovoljna sem z udeležbo, z prispevki in seveda tudi z ustrajanjem, se je večina udeležencev, lahko rečem praktično vsi, so ostali do konca, tako da že razmišljamo o naslednjem letu in pričakujem še nove prijave in novo delitev izkušenj.